Ne vem, pred dobrim tednom sem bil na Portugalskem, pa je bilo precej bolj lepo, oziroma predvsem toplo. Ampak vem, kaj si vi mislite ta trenutek. Pa saj ta Anže sploh ni toliko majhen, če stoji zraven gromozanske Kie EV9, pa v bistvu ne izgleda miniaturno. Ja no, v bistvu sem, ker tole ni Kia EV9, ampak čisto novi EV3. Ampak razumem, zakaj ste se zmotili, tudi tale je oblikovno zelo atraktiven križanec, ki spominja na tistega velikana. Tale je od njega v bistvu 2 številki manjši. Ne pozabiti, da je vmes še Kia EV6, čeprav tisto ni križanec po naše, no EV3 pa v dolžino meri samo 4,3 metra. In jasno, poganja ga elektrika. V svojem segmentu ima kar veliko električnih tekmecev, naprimer Hyundai Kona, pa Volvo EX30, pa prihajajočo Škodo Elroq in tako naprej. Pravzaprav ima veliko tekmecev tudi med klasičnimi križanci, celo v lastni hiši Kia Niro. To vam govorim zato, da boste videli, kako zelo priljubljen je ta segment, pa kako ga imate radi. Zato sem prepričan, da bo tudi EV3 našel svoje kupce. Kia ima na Slovaškem v mestu Žilina eno od svojih tovarn, kjer izdelujejo model Sportič, pa v bistvu vse različice modela Ceed. EV3 tam ne bodo izdelovali, ampak samo v Koreji. Sem se pozanimal, če bo zaradi tega cena kaj dosti višja, pravijo, da niti ne, kar pomeni, da bo cenovno precej ugodna in zanimiva kljub korejski proizvodnji. Sicer pa se Kia to vedno zna. Nad notranjostjo sem v bistvu prav prijetno presenečen. Mi je všeč, da je Kia v zadnjih letih postala malo bolj oblikovno drzna. Tale tkanina mi je v bistvu zelo všeč in okolje je moderno. Če kaj me mogoče malenkost moti ta barvna suhoparnost, ampak se mi zdi, da se da to hitro rešiti. Tale zaslon je naravnost enormen, en sam je dolg pa 75 cm in v bistvu precej pregleden. No, če me kaj moti in kakšna stvar ni intuitivna, bom ugotavljal v testu, ampak zaenkrat se mi EV3 zdi prav prijeten in zelo uporaben. Štromarji imajo velikokrat tudi več odlagališč, ker tukaj ni tunela za pogon in pa elementov menjalnika, zato je v bistvu tule spodaj res veliko prostora. Tukaj zgoraj imam pa celo eno tako delovno površino. No, prtljažnik ima 485 litrov, kar je nekako v povprečju, je pa spredaj še 25-litrski frank za kabel, da se ne bo valjal tamle zadaj. Pri obeh svojih EV modelih z večjo številko Kia uporablja 800-voltno arhitekturo, zato so polnilne moči potem lahko res dobre. EV3 sloni še na starejši in očitno tudi cenejši 400-voltni arhitekturi, zato se njena baterija ne more polniti toliko optimalno, vseeno pa obljubljajo precej enakomerno polnilno moč, ker je v bistvu v praksi vsaj toliko pomembno kot pa največja polnilna moč. Saj veste, nič vam ne pomaga, če se baterija 3 minutke lahko polni z 200 kW, potem pa počasi. No, tukaj je pri veliki bateriji polnilna moč omejena na 128 kW, pri ta-mali samo na 102 kW. Se strinjam, nič posebnega, no vseeno pa zagotavljajo, da bo 80% polna v 31 minutah. Bateriji sta dve, to ste zdaj najbrž že ugotovili, manjša ima 58 kWh in takšna večja 81. Obe zagotavljata energijo enakemu elektromotorju 150 kW moči oziroma z dobrimi 200 konjički, pogon je speljan s prednjima kolesoma, pospešek pa je 7,4 sekunde pri ta-mali bateriji in 7,7 sekunde pri večji in težji bateriji, ker vem, da vas je to ful zanimalo. In drveli boste največ 170 na uro. V bistvu takole med vožnjo sploh ne pogrešam več moči. Itak EV3 nagovarja družine, te se bodo vozile umirjeno, zato se mi 200 konjski križanec zdi več kot dovolj zmogljiv. Kia pravi, da takšen EV3 z večjo baterijo med polnjenji lahko prevozi dobrih 600 km in kot vedno so te številke precej samozavestne. Je pa tudi res, da se zdaj že pol dneva vozimo po portugalskih lepih cestah, sicer precej umirjeno in vmes je bilo zelo malo avtoceste, pa je moja poraba 14,5 kWh, kar v bistvu sploh ni slabo. Je pa res, da je tudi toplo zunaj, čeprav ne zgleda. Ampak mi vseeno ima, da bi ostal še kakšen dan ali pa 3, mogoče se pa vreme popravi. Sem našel super izgovor, da lahko ostanem še en dan. Tako da dobrodošli v dnevu številka 2.
ob avtu številka 2, pa ob vremenu številka 1, ker je isto kot včeraj. Oziroma najbrž še slabše. Avto, ki ga imam tokrat, bo sigurno dosegel manjše prodajne številke kot pa včerajšnji EVA 3, je pa v marsičem še veliko bolj atraktiven, pa veliko bolj sodoben. Tole je seveda Kia EVA 6, zdaj je prenovljena, zunaj jo boste prepoznali po takih bolj zanimivih lučkah spredaj, pa nekoliko drugačnem odbijaču. Drugačne so pa tudi lučke zadaj, ki imajo zdaj en tak širok svetlobni podpis. Evo ga. Dobro zgleda. Več pa povem noter v avtu, ker tle mi dež pada po glavi, pa po kameri. Notri je zdaj tudi večji zaslon in celotno okolje je malo bolj moderno, predvsem pa so izboljšali tudi pogonski sklop oziroma baterijski sklop. Dimenzije baterije so ostale enake, ima pa zdaj namesto 77 kar 84 kWh kapacitete, torej je njena gostota večja, vseeno pa se bo med 10 in 80% napolnila v samo 18 minutah. Tukaj pride prav 800-voltna arhitektura in tudi polnilno moč so uspeli zvečati iz prejšnjih 239 kW na 258. Lahko jo izberete z manjšo baterijo, ki ima 58 kWh, ampak se mi zdi, da tem avtu paše pač ta velika. Je pa tole šibkejša različica s pogonom zadaj, ker so nam hoteli pokazati doseg. Imate pa na voljo tudi 4-kolesno gnano in z 2 elektromotorjema, tista pa stotica ogleda v samo 5,3 sekunde. Ampak tukaj so nam hoteli pokazati predvsem, kako zelo varčen je lahko avtomobil, ni pa dovolj hiter, da bi ušel temu vremenu očitno.